Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Sreda, 3. avgust je, odličen dan je za zaljubljenost, harmonijo in dobre zmenke. Z Luno v tehnici in odlično povezavo Venere in Marsa bo ljubezen v zraku in vas spodbujala, da tudi vi odprete srce ter pokažete svoje globlje nagibe partnerju ali simpatiji. Če ste samski, si privoščite izlete na kraje, kjer se počutite dobro in se odprete za morebitna srečanja. Vrtnarstvo je čas za cvet, za sajenje, saditev in presajanje rož ter vsega, kjer želite zdravo in bogato cvetenje. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, raki in tehnice. Pa srečno!